Torej, Društvo za krščansko umetnost v Ljubljani v pregledih slovenske umetnostne zgodovine praviloma ni bilo deležno večje pozornosti. Sicer mu je bilo vedno priznano mesto v razvoju stroke, vendar je bilo njegovo delovanje najpogosteje označeno kot diletantsko ter brez večjega vpliva in pomena. Namen tega predavanja je tako predstaviti cilje, delovanje in zapuščino društva ter ponuditi v ponovem premislek mesto, ki ga zauzema v zgodovini slovenske umetnostne zgodovine. Predavanje sicer temelji na mojem članku na to temo, izdanem leta 2007 v Zborniku za umetnostno zgodovino. Je pa bil ta članek posvečen predvsem fizični zapuščini društva, tako da bi na tem mestu želel predstaviti temo nekoliko širše. Samo ime društva na prvi pogled po takratnih standardih čisto jasno, to se pravi, ime ne poskuša biti duhovito ali pa ne poskuša biti pretirano intelektualizirano in preprosto označuje delovanje društva, torej da gre za skupino posameznikov, ki deluje na področju krščanske umetnosti. Nekoliko dvoumna je mogoče uporaba besede umetnost, česar so se zavedali tudi sami člani, ustanovitelji, saj že v svoji prvi publikaciji izrecno zapišejo, da se društvo ne bo ukvarjalo z glasbeno umetnostjo, saj ima to vlogo že Cecilijino društvo v Ljubljani. Izraz umetnost je tu torej uporabljen za likovno in uporabno umetnost. Nekoliko bolj nenavadna in kompleksna je izbira dodatka v Ljubljani, ki je, kot vidite, pogosto jasno označen kot dodatek ali pa je celo izpuščen. Podobna na škofije vezana društva to praviloma jasno izražajo v imenu, naprimer tudi za naš prostor pomembno Društvo za krščansko umetnost Sekavske škofije, torej Kristliche Kunstverein der Diözese Sekav. Po mojem mnenju taka oblika imena ni naključna in kaže na sicer drugje neizražene, oziroma vsaj jaz še nisem našel konkretnih primerov, zato želje po tem, da bi društvo preseglo zgolj škofijske in deželne meje, ter bi na neki stopnji mogoče postalo krovno društvo za celotni slovenski etnični prostor. Tega lahko tudi vidite zdaj na platnu. Pozabiti namreč ne smemo, da je bil to že čas resnega zaostrovanja odnosov med nemškim prebivalstvom, cesarstva ter drugimi narodnostmi, med katerimi smo bili seveda tudi Slovenci, in da je to čas, ko ideja o zedinjeni Sloveniji iz leta 1848 zagotovo ni bila pozabljena. Z ustanovitvijo prvih stolic za umetnostno zgodovino v Berlinu in na Dunaju ter vzpostavitvijo spomeniško-varstvene službe na Dunaju v sredini 19. stoletja se je hitro začelo stopnjevati tudi bolj sistematično zanimanje za starejšo umetnostno dediščino. Tekom 19. stoletja so se začela pojavljati številna društva za raziskovanje lokalne zgodovine, v katerih so pomembno vlogo igrali premožni meščani brez posebne zgodovinske izobrazbe. Povečano zanimanje za preteklost je sicer privedlo do naglega napredka različnih zgodovinskih strok, med njimi seveda tudi umetnostne zgodovine, po drugi strani pa je s tem povezano zbiranje umetnin in drugih predmetov tako strani državnih inštitucij kot zasebnih zbirateljev. Kar se tiče našega prostora, je tukaj treba posebej poudariti Antona Jožefa Edvarda Plemenitega Štrala, za katerega vemo, da je v svojo zbirko v Stari Loki vozil umetnine v vozih. Ne? Torej ob koncu 19. stoletja ta situacija privede do resnih skrbi, da ne bo več ostalo nič starega na svojem mestu. Situacija pa se ni omejevala samo na premično dediščino, temveč tudi na nepremično. Saj je v tem obdobju relativne blaginje in povečanja prebivalstva prišlo do velike potrebe po povečanju različnih javnih prostorov, med katerimi so bile seveda takrat tudi cerkve. To obdobje je privedlo tudi do pomembnega obrata v strukturi naročnikov, saj so to zdaj postali bogati meščani, ne več cerkev. Posledično cerkev ni več imela dostopa do najboljših umetnikov, kar je privedlo do vseevropske krize krščanske umetnosti. Kot drugje po Evropi je bilo to prepoznano kot problem tudi v slovenskih deželah, saj so cerkvene novogradnje s pomočjo tipskih načrtov in prefabricirane, pogosto cenene opreme že po takratnih predstavah mejile ali celo razumljene kot kič.
Omenjena kriza je bila zagotovo močna motivacija visokemu ljubljanskemu cerkvenemu predstavniku Janezu Flisu za pisanje prve zgodovine arhitekture v slovenščini z naslovom Stavbinski slogi, zlasti krščanski, njih razvoj in kratka zgodovina iz leta 1885, saj je posebno poglavje namenil prav navodilom za cerkvene novogradnje. To je potem privedlo do ustanovitev društva, ki je bilo ustanovljeno na seji 26. julija 1894 na pobudo kanonika Janeza Flisa in pod pokroviteljstvom kneza škofa Jakoba Misije. Društvena pravila, objavljena v tretjih in četrtih izvestih, je deželno predsedništvo potrdilo že 11. junija istega leta, 15 odbornikov, ki so jih člani društva izvolili na ustanovni seji, pa se je prvič sestalo 31. julija, ko so, kot jim je nalagal pravilnik, izvolili vodstvo društva. Cilj društva je bil osveščati ljudi o pomenu varstva stare umetnosti in privzgajati okus za novo tako duhovnikom, vernikom, obrtnikom in umetnikom s pomočjo Škofijskega muzeja, kateremu se bomo bolj podrobno posvetili v zadnjem delu predavanja, potem za knjižnico, za raziskovanjem umetnostne preteklosti na Kranjskem, za svetovanjem in nadzorstvom nad cerkvenimi gradbenimi projekti, potem za organizacijo predavanj, izdajanjem publikacij in sistematičnim zbiranjem dokumentacije. To so bili predvsem načrti, fotografije in tudi sami zgodovinski dokumenti. Pomembno je pa tudi to, da so že od vsega začetka načrtovali tudi izdajo umetnostne topografije. Društvo pa verjetno ne bi bilo nikoli ustanovljeno ali vse ne bi moglo delovati kot je, če ne bi imelo podpore ljubljanskega kneza škofa. Ustanovitelj in prvi pokrovitelj društva in Škofijskega muzeja kneza škof Jakob Misija je leta 1897 odšel v Gorico. Njegovo delo pa je enako zavzeto nadaljeval knezoškof Anton Benaventura Jeglič, ki mu je društvo služilo kot svetovalno telo pri vprašanjih krščanske umetnosti in spomeniškega varstva. Da se je škof Jeglič zares živo zanimal za umetnost, tako sodobno kot starejšo, dokazujejo njegovi sinodalni sklepi in na vse zadnje tudi dejstvo, da je prispeval kar 30 ustanovnin za društvo Narodna galerija, kar mislim, da je bil kar eden od največjih prispevkov takrat. Že začetki in izhodišča društva so bolj zapleteni in do neke mere presenetljivi, kot se zdi na prvi pogled. To velja predvsem za zglede, ki so jih izbirali. Po tretji točki tretjega člena društvenih pravil naj bi svoje cilje dosegali tudi preko dopisovanja z drugimi društvi, ki so imele enake namene. Kot priznavajo v tretjem izvestju, so te točke niso preveč držali, saj so imeli stike le z Johanom Grausom, ki jim je priskrbel starejše letnike časopisa Der Kirchenschmuck, to je glasilo Društva za krščansko umetnost Sekovske škofije. Veliko pogosteje omenjajo nemško družbo za krščansko umetnost v Münchnu, to je Deutsche Gesellschaft für christliche Kunst, s katero so bili v stikih že od vsega začetka, saj so redno prejemali njihove letne mape. Nemška družba za krščansko umetnost v Münchnu je bila ustanovljena leto in pol pred ljubljanskim društvom, torej leta 1893, na pobudo nemških katoliških umetnikov. Večino članstva te družbe predstavljajo tako umetniki in to se je ohranilo praktično vse do danes. Ne? To društvo v Münchnu še vedno deluje. In ni bilo tako usmerjeno v preučevanje in ohranjanje starejše krščanske umetnosti. Zanimivo je, da se v izvestih nikoli ne omenja Društva za krščansko umetnost v Münchnu, torej Verein für christliche Kunst in München, ki je bilo ustanovljeno že leta 1860, saj je v ciljih in načinu delovanja ljubljansko društvo najbolj podobno prav temu. Moja razlaga bi bila, da je ljubljansko društvo pritegnila nadregionalna usmerjenost nemške družbe za krščansko umetnost in je bila tako veliko bolj uporabna za njihove potrebe, kot je bilo lokalno usmerjeno krščansko društvo v Münchnu samem. Glede na poročila v izvestih se je začelo društvo v svojem delovanju tesneje navazovati na domači avstro-ugrski prostor šele kasneje. Leta 1912 so na primer sodelovali z avstrijsko družbo za krščansko umetnost, to je Österreichische Gesellschaft für christliche Kunst, ki je bilo ustanovljeno leta 1909. Pri
Pri načrtovanju notranje opreme župne cerkve v Žireh. Na natečaju je zmagal dunajski arhitekt Anton Weber, dela pa so v duhu narodne zavednosti takratnega časa izvedli domači obrtniki. Zanimivo je, da nikoli ni prišlo do povezave za mariborsko škofijo, kjer si je Avgustin Stegenšek zadal zelo podobno nalogo. Spomeniški svet za levantinsko škofijo je deloval pod pokroviteljstvom za likovno umetnost izredno zainteresiranega škofa Mihaela Napotnika, ki je leta 1896 ustanovil tudi škofijski muzej, ki je bil, kot bomo videli v nadaljevanju, podobno kot ljubljanski leta 1924 združen za javno zbirko, današnjim Mariborskim pokrajinskim muzejem. Tudi v Mariborski škofiji so načrtovali popis cerkvenih spomenikov in izdajo umetnostne topografije, pri čemer so bili veliko bolj uspešni kot v Ljubljani, saj je Stegenšek leta 1905 in 1907 izdal dva zvezka topografije, ki vse do danes nista izgubila na svoji veljavi. Saj v pogovoru z Marjeto Ciglenečki, ki se je največ ukvarjala z Avgustinom Stegenškom, je pa to pomankanje komunikacije med Ljubljano in Mariborom verjetno izviralo iz osebnih zamer. Vsaj strani, posebej strani Stegenška, menda. Podoben naslon na nemški prostor srečamo tudi na drugih področjih, posebno pri njihovem načrtovanju izdaje umetnostne topografije. Znano je, da je društvo že takoj po ustanovitvi začelo zbirati grafično in fotografsko dokumentacijo v cerkvah in njihovi opremi v ljubljanski škofiji, manj pa to, da naj bi to gradivo služilo kot podlaga za umetnostno zgodovinsko topografijo slovenskih dežel. Tu seveda so v mislih imeli predvsem Kranjsko in pomembno je, da naj bi bili te topografije napisane v slovenščini. O pomenu, ki so ga člani društva pripisovali temu projektu, priča predvsem članek, ki je bil objavljen v četrtem izvestju. Pri članku o doneskih za topografijo in zgodovino umetnosti na Kranjskem Josipa Dostala, ki je poskus in poziv za zbiranje virov in že objavljeni študij o umetnosti na Kranjskem, je pomenljiv že sam naslov, saj razkriva, da naj bi topografija služila tudi kot umetnostno-zgodovinski pregled. To pa postane še toliko bolj očitno v društvenem poročilu v petem izvestju, kjer je predstavljen načrt za prvi zvezek topografije, ki naj bi obsegal mesto Ljubljana. Saj naj bi bili spomeniki razvrščeni po obdobjih. Da bi lažje izpeljali ta ambiciozni načrt, so se leta 1909 povezali z Leonovo družbo, ki je že od leta 1902 izdajala gradivo za zgodovino Slovencev v srednjem veku, Franca Kosa. Vendar je bil očitno to še vedno prevelik za logaj za dve društvi, saj se je k projektu konec leta 1910 pridružil še deželni muzej, ki ga je takrat vodil Josip Matoani, vendar kot vemo, ta projekt vseeno nikoli ni bil izpeljan. Kot primer dobre topografije, ki bi lahko bila zgled za njihovo, so v prvem izvestju izpostavili bavarsko topografijo, nekatere druge nemške topografije pa so nakupili tudi za društveno knjižnico, kar tako kot v primeru Škofijskega muzeja niti ni zares presenetljivo, če pomislimo na to, da v avstro-ogrskem prostoru takrat še ni šla primerljiva topografija. Prvi zvezek avstrijske umetnostne topografije, ki je šel leta 1899, jih namreč ni pretirano navdušil, in to v resnici za to prvo avstrijsko topografijo velja še danes. To je potem popravila šele serija, ki je začela izhajati leta 1907 in še do danes ni bila zaključena. Dve leti po ustanovitvi, leta 1896, je društvo začelo izdajati svoja izvestja. Tukaj imate pred sabo prvo izvestje Društva za krščansko umetnost v Ljubljani za leto 1895 in 1896. Druga štiri so potem sledila leta 1898, 1902, 1907 in zadnje 1913. Medtem ko so bili v prvem izvestju objavljeni le poročila o delovanju društva, imenik članov in pregled dohodkov in stroškov, so bili v naslednje štiri vključeni tudi umetnostno-zgodovinski in konzervatorski članki članov. Verjetno zato, ker so društvena izvestja izhajala z vedno večjim zamikom, je bilo kratko poročilo o delovanju društva za leti 1907 in 1908 objavljeno v izvestjih Muzejskega društva za Kranjsko leta 1909.
Društvo si je prizadevalo tudi za izdajanje bolj obsežne publikacije, vendar zaradi pomankanja denarja do tega nikoli ni prišlo. Število članov v društvu je sicer stalno naraščalo in leta 1910 doseglo številko 201, vendar so večino obveznosti, ki jih je društvo zadalo, opravilo vodstvo. Prvi predsednik društva je bil kulturni zgodovinar, častni kanonik in od leta 1905 prelat Jožef Smrekar in je to ostal vse do svoje smrti 8. januarja 1910. Vrsta čas je bil podpredsednik ravnatelj državne obrtne šole, torej Realke v Ljubljani, Ivan Šubic, sicer bratanec slikarjev Janeza in Jurija Šubica in tudi sam amaterski slikar, ki je bil tudi dopisnik centralne komisije. Namesto tajnika in blagajnike pa so bili v tem vrstnem redu izvoljeni tehnično in gospodarstveno zelo aktivni stolni kanonik Ivan Sušnik, tajnik in kasnejši ravnatelj škofijske pisarne Viktor Steska, ki je bil vsestranski umetnosti in kulturni zgodovinar in za njega je Stele celo trdil, da je slovenski vazari. To se pravi, Viktor Steska je bil od leta 1899 tudi imenovan za prvega kustosa škofijskega muzeja. Tretji zelo aktiven član je pa potem, kot vidite, bil Josip Dostal, ki je bil tako kot Steska umetnostni zgodovinar, izšolen v semenišču pri Janezu Flisu, sicer pa med drugim škofijski tajnik, ki je leta 1903 prevzel tudi vse zadolžitve od Viktorja Steske. Do večjih sprememb je prišlo leta 1910, ko je bil med 15 odbornikov izvoljen Josip Mantovani. Muzikolog in umetnostni zgodovinar med 1909 in 1924 ravnatelj deželnega povojni narodnega muzeja v Ljubljani, ki je prevzel varstvo nad škofijskim muzejem. Novi predsednik pa je po Smrekarjevi smrti postal generalni vikar Janez Flis, podpredsednik pa je še vedno ostajal Ivan Šubic. Društvo je ob nastopu prve svetovne vojne hitro začelo stagnirati, česar niso spremenili niti pomembni novi člani, kot sta bila Frances Stele, ki je po vojni postal celo društveni tajnik, ter Izidor Cankar. Prvotno je društvo svojo svetovalno vlogo upravljalo s pomočjo štirih odsekov, to so bili stavbni odsek, slikarski in kiparski odsek, odsek za cerkvena oblačila in cerkvene posode, ter odsek za starinarstvo. Kot opozarja Franci Lazarine v katalogu razstave arhitekture 19. stoletja, posebno v začetku društvo kljub škofijskim zahtevam še ni bilo dovolj uveljavljeno po celotni škofiji, da bi lahko preprečilo vse slabe rešitve. To je predvsem, kar se tiče arhitekture. V takšni obliki je nadzor v škofiji trajal samo do nastopa vojne, ko je večino teh nalog enostavno prevzel Dostal. Društvo je kot škofijsko svetovalno telo sodelovalo pri številnih obnovah in novih naročilih. Med pomembnejšimi prispevki je društvena podpora Ivanu Groharju, samo je preskrbelo kar nekaj pomembnih naročil. O Groharjevem sakralnem opusu je sicer diplomsko nalogo pred kratkim napisala Anka Hančič, ki vam je tudi priporočam, da jo prelistate. Groharju je bil očitno posebno naklonjen Šubic, ki je bil po pripovedovanjih Riharda Jakopiča Antonu Podbevšku, menda tudi edini, ki se je zavzel za Groharjevo stropno poslikavo Trnovske cerkve. Podbevšek poroča tudi o tem, da je Šubic pri Jakopiču posredoval tudi glede rešitve vprašanja Groharjevih dolgov v Slovenskem umetniškem društvu leta 1902, se naj bi do podobnega problema prišlo tudi v društvu za krščansko umetnost, kjer si je veliko večjo vsoto, menda takrat več kot Groharjevih 1000 kron, 10-krat več, ne, to se pravi 10 000 kron, sposodil Smrekar. Povsem znotraj društva pa so to rešili tako, da je moral dolg odplačati nazaj po obrokih kot posojilo in tega spora niso nosili na sodišča, ne, kar je naredilo društvo likovnih umetnikov v primeru Groharja. Na tem mestu bi izpostavil predvsem sliko za veliki oltar župnijske cerkve svetega Štefana v Ribnici. Šlo je za pomembno naročilo, tudi plačilo je bilo kar visoko, se je znašalo 2600 kron, ki ga Grohar skoraj verjetno ne bi dobil brez posredovanja društva. Primer je zanimiv tudi zaradi ohranjenega osnutka, se kaže, kako je potekal proces potrditve
umetnine. Društvo je pred naročilom zahtevalo osnutek, ki ga je nato sprejelo, zavrnilo ali predlagalo popravke. Odborniki so se praviloma niso posebno obremenjevali z slogom, večina komentarjev pa naj bi bila povezana z vsebino. Kot vidimo pri Groharjevem osnutku iz okoli 1900 in Dokončani sliki iz leta 1910, to imate oboje pred sabo, so se pripombe društva verjetno omejevale le na spodobnost angela, to je ta angel v ospredju, za knjigo in papeško tiaro, saj Grohar moral na končni sliki zakriti njegova prvotno razgaljena ramena. Zelo pomembna in verjetno najbolj raziskana dejavnost društva je bil nadzor nad številnimi obnovami in novogradnjami cerkvenih objektov. Kot primer bi tu iz več razlogov izpostavil sodelovanje pri gradnji nove župnijske cerkve svetega Martina na Bledu. Načrt za novo stavbo je sicer naredil že skoraj desetletje pred ustanovitvijo društva eden najpomembnejših dunajskih arhitektov, Friedrich Baron Schmidt. Ta umre leta 1891. Pod vodstvom društva pa je bil izveden šele v prvih letih 20. stoletja. Pri dodelavi načrtov se je društvo okoli leta 1899 obrnilo na sarajevskega arhitekta Josipa Vancaša plemenitega Požeški, ki je sicer veliko delal tudi v Ljubljani. Vancaš je namreč sam ponudil pomoč pri ocenjevanju načrtov, ki jih je v presojo prejemalo društvo. V skladu s cilji društva so nekaj glavnih del izvrčili domači obrtniki in umetniki. Stavbo je med leti 1903 in 1905, na primer, gradilo ljubljansko gradbeno podjetje Gustava Toniersa. Kar se tiče ohranjanja stare cerkve, je bil v takih primerih pristop društva pogosto precej pragmatičen. Poskušali so ohraniti vsaj kakšen del stare stavbe, v tem primeru so recimo ohranili spodnji del zvenika, pred rušitvijo pa so staro stavbo tudi dodatno raziskali in pod beležem odkrili srednjeveške freske. Pred njihovim uničenjem je društvo poskrbelo vsaj za njihovo dokumentiranje, kar vidite pred sabo, ne, je naročilo fotografije. En fragment pa je potem tudi prišel v sam cerkveni muzej in je danes v Narodni galeriji. Torej, na občnem zboru dne 23. marca 1931 je bilo po soglasnem sklepu navzočih članov društvo po skoraj 37-letnem delovanju in skoraj 20-letnem stagniranju dokončno razpuščeno. Dokodek, ki ga lahko toliko bolj obžalujemo, ker se je potem zabrisala, v nekaterih primerih pa celo izginila sled za precej obsežno društveno lastnino, ki je vključevala arhiv, knjižnico in škofijski muzej. 20. člen društvenih pravil, ki je urejal, kaj naj se zgodi s društvenim premoženjem ob morebitnem razpustu društva, je določil, da postane last ljubljanske škofije, knjižnica pa naj bi se izročila semeniški knjižnici, kar pa se, kot bomo videli v nadaljevanju, žal ni zgodilo. Z vidika raziskovanja delovanja društva je najbolj problematična izguba oziroma bolje razpršitev družbenega arhiva, saj bi občutno olajšal raziskovanje zgodovine društva, še toliko bolj pomembna pa je morala biti zbirka dokumentacijskega gradiva, ki je vključevala poročila, načrte, risbe in fotografije cerkvenih spomenikov v ljubljanski škofiji. Zdi se, da je večina društvenega arhiva končala v ljubljanskem nadškofijskem arhivu, vendar je po mojih raziskavah tako razpršena po različnih specialnih zbirkah, da bi ga bilo trenutno praktično nemogoče rekonstruirati. Do kakšne mere je bil arhiv po ukinitvi društva razkosan, pa dokazuje tudi del arhiva, ki sem ga našel v ljubljanski pastoralni knjižnici. Ne, to se pravi, skoraj zagotovo celoten arhiv niti v nadškofijskem arhivu. Edino, kar se je ohranilo skoraj v celoti, je knjižnica, ki je danes vključena v škofijsko pastoralno knjižnico v Ljubljani. Kot dokazuje seznam knjig, objavljenih v izvestih, knjižnica ni bila preveč obsežna, je pa hranila kar nekaj dragocenega in zanimivega gradiva. Poleg umetnostno-zgodovinskih knjig in periodike so kupovali tudi knjige o spomeniškem varstvu, paleografiji in gradivo, ki naj bi služilo kot vzor obrtnikom in umetnikom, in to je bilo po poročilih v izvestih tudi najbolj priljubljeno gradivo, ki je bilo najpogosteje izposojeno. Posebno dragocena je bila zbirka škofijskega oziroma diacezanskega muzeja,
ki si tudi zaradi zapletene zgodovine zasluži nekoliko več pozornosti. Cilj Škofijskega muzeja ni bil samo zbiranje in zaščita religioznih predmetov in umetnin pred odkupi v tujino, tu so seveda najboljše namigovali na Dunaj, temveč tudi odkrivanje in ohranitev še neznanih in ogroženih primerov, ki bi lahko dopolnili in izboljšali vedenje o zgodovini umetnosti na Slovenskem. Muzej je podpiral tudi škof Jeglič z sinodalnimi sklepi. Iz zapisov v izvestih ni povsem jasno, kdaj natančno je škof misija ustanovil muzej, a verjetno ne veliko pred ustanovitvijo samega društva. Iz prvega izvestja je razvidno le, da muzej leta 1896 še ni imel stalnih prostorov, eksponatov pa je bilo malo. V naslednjem izvestju je bila situacija že nekoliko boljša. Novi škof Anton Bonaventura Jeglič je namenil muzeju sobo v pritličju Škofijske palače, v zbirko pa so začeli prihajati že prvi pomembnejši kosi. Tudi pri ureditvi muzeja so se na začetku zgledovali predvsem po nemških primerih. Tako kot v primeru topografije je tudi na tem področju Avstro-Ogrska precej zaostajala za Nemčijo. Škofijska muzeja v Gradcu in na Dunaju, na primer, sta bila ustanovljena in odprta šele na začetku 30. let 20. stoletja. Kot zgled tako navajajo zbirko cerkvenih umetnin v semenišču Georgianum v Münchnu in podobni muzej v Litomeržicah na Češkem. Prvega je osnoval Andreas Schmidt, ki je bil direktor semenišča od leta 1877 in naj bi služil predvsem kot učni pripomoček semeniščnikom, brez umetnostno-zgodovinskih in estetskih ambicij. Po še enem nemškem primeru, Germanskem muzeju v Nürnbergu, so povzeli tudi način pridobivanja predmetov s pridržkom lastništva, ki so se ga darovalci pogosto tudi posluževali. V prošnji za tvarne doneske k diocezanskemu muzeju je Jožef Smrekar opisal različne primere predmetov, ki jih je za Škofijski muzej skušalo pridobiti društvo. Tako so prosili za različne stare cerkvene slike, grafike, kipe, rokopise, paramente, torej liturgične tekstilne predmete, posodo in razne okrasne predmete, na primer okvirje slik. Tako široko zastavljena zbirateljska politika, ki je vključevala tudi primere sodobne umetnosti, ti naj bi služili tudi kot zgled lokalnim umetnikom in obrtnikom. Poleg tega so zbirali še zraven arheološke najdbe in zvonove, je prvotno izhajala predvsem iz skepse o količini in kvaliteti predmetov, ki so še ostali na voljo v ljubljanski škofiji. Pri skrbi za paramente in cerkveno posodje so se sodelovali za ljubljansko bratovščino svetega rešnega telesa, ki je poleg vzpodbujanja pobožnosti skrbelo tudi za opremo revnejših cerkva in jih oskrbovalo predvsem z novimi paramenti in delno tudi za cerkvenim posodjem. Plod tega sodelovanja je bilo med drugim ta, da so posebej dragoceni plašči, ki so bili že tako poškodovani, da se jih ni dalo obnoviti, potem končali v Škofijskem muzeju. In to vidite tukaj zdaj tudi na platnu. Leta 1859 ustanovljena bratovščina rešnega telesa si je prizadevala tudi za ohranitev starejše cerkvene opreme, tako je predvsem popravljala stara oblačila, ki imajo zgodovinsko in umetniško vrednost. Ta spomeniško-varstvena nota nas ne more presenetiti, glede na to, da je bratovščino od nastanka pa vse do svoje smrti leta 1897 vodil stolni dekan in generalni vikar Henrik Pauker Premeliti Glanfeld, ki je prvi začel za semeniško knjižnico kupovati umetnostno-zgodovinske knjige, verjetno je pa tudi on glavni, ki je vzpodbudil tudi Janeza Flisa k intenzivnemu študiju umetnostne zgodovine. Kljub prvotni skepsi članov društva, da je v škofiji ostalo še kaj pomembnih predmetov in umetnin, je društvo v par desetletjih za ljubljanski škofijski muzej pridobilo v resnici zavedljivo zbirko. Med srednjeveškimi umetninami bi na primer izpostavil krilni oltar in dve kakovostni in za naš prostor zelo redki poslikani stekelci iz Gosteč. Med baročnimi umetninami pa je šlo predvsem za platna Valentina Metzingerja iz več ljubljanskih cerkva, kot recimo na tukaj na platno vidite eno od bolj slavnih svetega Florijana. Na pobudo kustosa deželnega muzeja Walterja Schmidta s slovenskim imenom Franz Schmidt
je bila, ta pobuda je prišla spomladi leta 1906, so bile zbirke Škofijskega muzeja leta 1907 iz Škofijske palače prenešene v poslopje Kranjskega deželnega muzeja Rudolfinum, kjer so bile razstavljene ločene od ostalih muzejskih zbirk. Leta 1909 je po Šmitovem odpustu novi ravnatelj deželnega muzeja postal Josip Mantovani, ki je, kot sem omenil že zgoraj, nasledil naslednje leto od dostala prevzel tudi funkcijo kustosa Škofijskega muzeja. Že pod Mantovanijem je začel muzej delno izgubljati svojo avtonomnost, se je leta 1914 ob ureditvi in razstavitvi slikarske zbirke deželnega muzeja v to vključil tudi nekaj slik iz Škofijskega muzeja. Torej že Mantovani je začel gledati na zbirko Škofijskega muzeja kot del zbirke Narodnega muzeja. Od tu naprej postane zgodba zbirke Škofijskega muzeja veliko bolj zapletena. Na pobudo Društva Narodna galerija so konec 20. let stekla pogajanja o prenosu nekaterih slikarskih del iz Narodnega muzeja, ki so bila v lasti kraljeve banske uprave, Dravske banovine, potem države, spomeniškega urada in seveda Ljubljanskega Škofijskega muzeja. Na odborni seji Društva Narodna galerija 23. decembra 1928 so se odborniki že v pol leta nadejali odpreti veliko galerijo slovenskih lepih umetnosti, kar je pomenilo dokončno pridružitev fondov iz Narodnega muzeja in Škofijskega muzeja. Kot kaže, Ljubljanski škofijski ordinijat na začetku ni bil preveč navdušen nad razkosanjem Škofijskega muzeja, vendar je kasneje v to le privolil. Po upokojitvi škofa Jegliča leta 1930 se njegov naslednik Gregorij Rožman očitno ni več tako zelo zanimal za usodo muzeja, se je škofija leta 1934 skupaj z Banovino in mestom Ljubljana enostavno nehala pošiljati v odbor Narodne galerije svoje imenovance. V Narodni galeriji so hoteli prvotno predvsem zbirko slik, ki jo je hranil deželni muzej. Iz inventarjev, ki so bili izdelani v prenosu, lahko vidimo, da so bile v lasti Škofijskega muzeja predvsem slike od 17. do začetka 19. stoletja, medtem ko je bilo težišče zbirke deželnega muzeja bolj na 19. in začetku 20. stoletja. Kmalu pa so si poleg slik prizadevali pridobiti tudi kipe, ki pa naj bi imeli bolj dekorativno vlogo, to se pravi bili postavljeni bolj kot na pohodnikih. Josip Mal, ki je od leta 1924 nadomestil Mantovanija, te ideji ni bil preveč naklonjen. Zelo dobro se je sicer zavedal, da deželni muzej ne more več nositi bremena, ki mu je bilo naloženo ob ustanovitvi, in je aktivno podpiral ustanavljanje novih, specializiranih muzejev in inštitucij. Njegovi pomisleki glede prenosa kipov so izvirali iz prepričanja, da ima kiparstvo več skupnega za umetno obrtjo kot za slikarstvom, zato je kipe iz muzeja hotel vključiti v načrtovani muzej umetne obrti. Tako je leta 1933 za potrebe velike razstave ob obnovitvi prostorov Narodne galerije pristal le na prenos nekaterih kipov iz Škofijskega muzeja, ki pa jih je Narodna galerija morala vrniti konec leta. Naslednje leto je Mal te pustil, je Mal lepo pustil in dovolil tudi prenos plastike. Del umetnin je bil leta 1941 iz vzrokov, ki mi jih ni uspelo ugotoviti, vrnem Narodnemu muzeju, vendar so bili leta 1946 skupaj s še več to drugimi umetninami spet vrnjene in so po mojem vedenju v Narodni galeriji še danes. Vse pa kaže tudi na to, da predmeti Škofijskega muzeja niso bili razdeljeni samo med Narodni muzej in Narodno galerijo, kot lahko zasledimo, kot sicer trdi Cevc. Leta 1899 je društvo Prior Bernard Polak daroval zanimiv star model križevniške cerkve. Gre za pomembni model, izdelan po Martinelijevih načrtih, ki je danes v Ljubljanskem mestnem muzeju, ki je bil za javnost odprt leta 1937. Dokument o prenosu predmetov iz Narodnega muzeja iz leta 1935 sicer ne omenja, da bi bila lastnica kateregakoli predmeta, ki je bil prenešen v mestni muzej, Ljubljanska škofija. Ne? Tako da lahko sklepamo, da v tem času je Škofijski muzej enostavno bil izbrisan iz zavesti. Zbirka Škofijskega muzeja pa je še veliko bolj razpršena. Torzo Kristusa na Oljski gori, Štepanje vasi pri Ljubljani, pomembnega baročnega kiparja Anđela Putija, je končal celo na Blejskem otoku
Iz Narodnega muzeja so ga sem prenesli v začetku 50-ih let, ko so na nacionaliziranem otoku uredili muzej cerkvene umetnosti. Zamisel je sicer zelo kmalu propadla, številni, predvsem kamniti kosi, pa krasijo otok še danes in si jih lahko še vedno pogledate. Če ob koncu na kratko povzamem, Društvo za krščansko umetnost v Ljubljani je bilo ustanovljeno kot reakcija na specifične zgodovinske okoliščine, v katerih se je ob koncu 19. stoletja znašla dežela Kranjska in Ljubljanska škofija. Povečano zanimanje za starejšo umetnost in padec kakovosti sodobne krščanske umetnosti sta privajali do potrebe nad večjim nadzorom. Društvo pa je poleg zunanjih vzvodov, predvsem sinodalnih razglasov, velik poudarek dalo tudi na izobraževanje opletenih, v prvi vrsti duhovnikov, ter umetnikov in obrtnikov. Odgovor na vprašanje, zakaj je bil pri formiranju društva tako vplivan ravno nemški, bo specifično južno-nemški prostor s centrom v Münchnu, po mojem mnenju ni preprost. Po eni strani je bilo Ljubljansko društvo s Škofijskim muzejem eno prvih v Avstrijskem cesarstvu in je vzore tako moralo iskati zunaj državnih meja. Še bolj pomembno pa je moralo biti dejstvo, da je bil München eden vodilnih evropskih centrov konzervativno usmerjene katoliške misli in umetnosti, ter je bil tako že ideološko veliko bliže ljubljanskim cerkvenim predstavnikom, ki so v dunajskem centralizmu ter kozmopolitanstvu videli resno grožnjo. Marinka Dražumerič, ki je v svoji magistrski nalogi o zgodovini konzervatorstva iz leta 2004 prispevala eno redkih podrobnejših ovrednoten društva, je na primer označila delovanje društva kot neke vrste protiutež Dunajski centralni komisiji, s čimer bi se tudi sam povsem strinjal. Glede na številne neizvedene projekte, predvsem topografije in manjkajoči arhiv, razpršeno zbirko Škofijskega muzeja, te na vse zadnje specifično usmerjenost v krščansko dediščino, današnje nepoznavanje delovanja Ljubljanskega društva za krščansko umetnost v resnici ni ravno nerazumljivo. Glede na ambiciozne načrte, ki so vključevali napredne konzervatorske pristope, aktivno skrb za premično dediščino in situ z restauratorskimi posegi in ustanovitvijo Škofijskega muzeja te načrti za sistematično znanstveno raziskovanje in popularizacijo cerkvene umetnosti na Kranjskem, pa bi si Društvo za krščansko umetnost zagotovo zaslužilo več pozornosti v zgodovini stroke. Najlepša hvala.